Živjo, sem Matej Cepin in poslušate 51. epizodo podcasta Goreči grm. V njej gostim Simono Cepin, mamo, učiteljico razrednega pouka, širše znano kot osebo, ki neutrudno povezuje ljudi, sicer pa med drugim tudi mojo ženo. Ko sem na pol poti do tega podcasta, torej v 25. epizodi, gostil neko drugo Simono, ste mi mnogi rekli, Simona že, ampak kdaj bo pa na vrsti tvoja Simona? Vaše želje seveda skušam vzeti zares in najhitreje, kar sem se lahko spogajal, je bila 50. epizoda. Potiho sva morda takrat oba verjela, da do 50-ice takoli tako ne bom prilezel. No, potem se je zgodil še manjši zamik in zdaj smo tukaj. Gostiti svojo ženo seveda ni lahka naloga. Pri vseh ostalih gostih je veljalo, da bolj ko sem gosta poznal, laže je bilo z njim posneti epizodo. Z ženo pa je seveda zgodba drugačna. Očitno, kakšnega človeka lahko poznaš tudi preveč dobro. Ali pa si to vsaj misliš. Sem se pa na to pripravil. Nekaj več objektivnosti in distanci mi je, upam, uspelo doseči s petimi Simoninimi prijateljicami, ki se bodo uklapljale v epizodo. Šele med snemanjem sem dojel, da so tudi vse te njene prijateljice mame, vsaka z vsaj tremi otroki. In prav na to dejstvo je vezan tudi eden od Simoninih najmočnejših gorečih grmov. Skupina mam, za katero je dala pobudo med svojo drugo porodniško, je bila res lepa zgodba tako za njo, kot tudi za mnoge druge mamice. Več pa po uvodni špici. Gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živjo Simona, dobrodošla v Gorečem grmu. Živjo Matej. Nenavadno je med ženo na drugi strani, kako je pa med moža. Še kar nenavadno, ampak bo za zdržati. Razmišljal sem, katero vprašanje ti postaviti za prvega, pa sem rekel, bom izhajal kar iz sebe. To, da sem se poročil s teboj, sem že večkrat povedal, da mi je bila verjetno najboljša odločitev v življenju. Nisem vedel pred poroko, da bo tako izpolnjujoče v resnici, ampak zdaj se mi zdi pa res velik bolj, kot pa sem mislil, da bo. Kakšna je pa pri tebi ta razlika med mladostjo pa sedanjostjo? Kako si v mladosti razmišljala, da bo izgledala tvoja odraslost? Kaj si si predstavljala za svoje odrasle dneve? Ko prihajam iz Železnikov, tam je taka zaprta dolina, si nisem ravno predstavljala, da bi daj živela v velem mestu, v Ljubljani ali pa še kjer drugi. Ampak sem si skozi nekako predstavljala, da ostanem v Železenkih, da se kaj malo poročim, imam neki otrok, sem učiteljica in to je to. Nisem niti hrepenela potem, da bi šla stran, niti si nisem predstavljala, kako je to. Nisem pravzaprav res nobene želje drugam. Tam sem se kar dobro počutila. V svoji družini, pa med ljudmi, ki so tam bili, narava mi je bilo všeč, se pravi, tam je bilo nekako moje bivališče. Potem pa, ko sva se midva spoznala, ko se je svet začel širiti, večati, povečevati, ko so kilometri postajali daljši, ko sem tudi celo Ljubljano potem odselila, takrat mi bo potem ni bilo več težko ostajati tudi stran od doma. In še potem je bila druga stvar, ki je prišla s teboj skupaj, je bilo to, da nisem bila več tako zelo prepričana, da bi res ostala sam na enem mestu med enimi ljudmi, v enem prepričanju, z eno mislijo, ampak so se začele odpirati možnosti, spraševanja, poti so vlekle drugam, kar postavljajo se vprašanja, zakaj, kam, kako, kaj sploh naresne. Zdaj sem hvaležna za tako veliko družino, ko jo imava. Ljubljana je postala del mojega življenja. Rada sprejmem ljudi tukaj. V bistvu sem tudi ta karakter mogoče, da kjer sem se potem navadim in mi je lepo. Kaj so pa glavne razlike, nad katerimi bi bila najbolj šokirana, če bi te kdo vprašal, pri ne vem, 17 letih recimo, kakšno odraslost želiš, nad čem od danes bi bila najbolj šokirana? Mogoče to, da absolutno nisem imela ne poguma, ne videnje v to, da bi res enkrat šla stran iz tiste doline živeti, no. Biti nekje zacementiran, tam živeti in se imeti lepo, ne. Zdaj se mi pa zdi, da sem postala na nek način drugačna, da me ni strah, da imam pogum, da grem. Tam smo živeli v neki rutini,
nekako se nismo sprašvali, kaj je drugija. Ne? Zdaj tukaj pa stalno so neke spremembe in v bistvu jih ni tako težko živeti, ker je to postalo nek del te družbe, no? Del tega življenja, ki ga živiva. Ne? Pa misliš, da če bi bila zdaj le v železnikih, ne bi bilo več teh sprememb? Če bi imela podobno družino pa podoben poklic, bi najbrž tudi doživljala te spremembe, ki se dogajajo v naši okolici. Jaz se s tem strinjam, ampak takrat v tistem času, ko sem jaz živela, ni bilo takih velikih sprememb. Ne? Takrat je bilo res tako mirno otroštvo ali pa sploh mi to ni toliko zelo tangiralo, ne v tistem dobi, ko sem jaz živela. Največ, kar je bilo, sem hodila v Škofjo Loko gimnazijo. To uspešno si jih ignorirala. Mogoče uspešno ignorirala, mogoče se ne s tem ukvarjala. Imela sem neko stalno družbo, pri skavtih smo bili skupaj, smo zelo bili prijatelji, no, in smo pač delali tiste stvari, ki so bile takrat potrebne. Zdaj si predstavljam, da je tudi v naši dolini je drugačno življenje. Ne. Tudi to je, no, ko sem postala starejša, pa so res prišle kakšne tudi preizkušnje ali pa kakšne novosti, s katerim sem se mogla začeti soočati. Se pravi, to nekako povezujem z obdobjem življenja. Tisto obdobje je bilo zame zelo tako, kako ne rečem, udobno. Zdaj, ko sem pa zdaj v tem obdobju, je pa veliko enih nepričakovanih stvari, ki pridejo v ta svet. Tako da jaz to povezujem z obdobjem. Najbrž si pa tudi zelo hvaležna za vse te stvari, ki ti jih je otroštvo dalo, ker je bilo ravno tako, kot si ga najbrž rabila, katere so bile tiste stvari, ki so bili darovi tvojega otroštva, ki jih zelo z veseljem neseš naprej. Vem, da si včasih govorila o fizičnem delu, o povezanosti žlahte. Zelo veliko mi je pomenilo, da sem bila kot mlada, sprejeta znotraj družine. Sicer sem bila edinka, pa sem je potem najožja družino, no, sva s mojim stricem, ki je 3 leta starejši od mene, so bila kot brat pa sestra in so bila res v bistvu veliko časa skupaj preživela na kmetiji. No. To je bilo res na tako brezskrbno otroštvo, veliko sva se zunaj igrala, veliko sva raziskvala, imeli smo stik in s fizičnim delom, kaj so jim polet smo veliko, kar so pač trebalo pokosilo, treba veliko obračati, grabati, ne vem kaj. Potem žvalmi, z žaganam, z mrsičem se vnika, zdaj v bistvu moji otroci so na nek način zato prikrajšani, oziroma se jim to zdi zelo dela strano. Potem ta spreto starih staršev, da smo dejansko sobivali več generacij skupaj, ne? To varstvo med seboj, stalno nekoga imeti, biti v stiku, imeti te odnose poštimane. No? Pa ta vzajemna imeti pomoč v neki širši skupnosti. Ne? Ja, pomoč in v bistvu res biti ljubljen, sprejet, v bistvu res imeti odnos z nekom. Mene je zelo pomemben ta odnos, da smo se poznali med sabo. Ne? Bilo nas je malo več, se pravi teh stricov pa te, tudi moje mami, brati pa sestre, pa stari starši, pa prababica moja, no. In smo res tam skupaj bivali in si pomagali in vedeli drug za drugega in v varstvu in vsem. No. Jaz ste se poznali, ampak večkrat si pa tudi že rekla, da pa ni bilo to poznavanje na zelo neki globoki ravni, ne? Da pač ste vedeli neke površinske stvari drug o drugem. Ne? Ja, to je tudi vezano na obdobje, ko sem prerekla. Sem zdi, da so včasih v železnikih nismo toliko sprašvali o določenih stvarih. Treba je bilo v službo, treba je bilo v šolo, jaz nikoli nisem v vrtec hodila, se pravi, zame so mogli poskrbeti in dan se je obrnil. Ne? Se pravi, nismo se potem sprašvali, kako si se pa zjutraj počutil, kaj ti pa zdaj manjka, o čem pa zdaj, kaj tak razmišljaš, ampak so kar besede tekle. Ne? In živeli smo še na enem takem območju, ki je bilo mogoče neko stičišče tam, sred kraja in je ogromno enih ljudi tudi prihajala. Ne? In se je v bistvu tam trl enih debat ali pa enih takih pogovorov, ki bi zdaj rekel človek, ah, kar mimo bežni pogovori, ampak te pogovori so v bistvu za tist čas bili zelo pomembni, da si bi malo v stiku s tem, kar se je dogajalo in nam ni manjkal kaj več od tega. Ne? No, pa pol si rekla, sem prišla v Ljubljano pa z mano pa tako naprej, ampak ti si prišla v Ljubljano študirati že prej, še pred Ljubljano so bili pa zelo zgodaj si bila zagnana skautska voditeljca v časih, ko praviloma zdaj večinoma sploh še niso, ne? Že tam na srednje šole. Kaj so ti pa ta obdobja mladinskega razgibanega življenja dala? Ja, zdaj, ko pogledam nazaj, sem res imela tako brezskrbno otroštvo. Bila sem tudi veliko na ulic, no, tam zraven naše hiše en blok in tam so bili otroci, smo veliko skupaj živeli pa to. Pa smo se zelo dobro razumeli, ampak je bilo zanimivo, ko je bilo konec 8. razreda, je bilo tudi konec teh prijateljstev. V bistvu ni bilo nobenega več na ulic, končalo se je neko obdobje in potem je prišlo pa še obdobje skautstva.
To je bilo nekaj tam sred prvega letnika, obdobje srednje šole. In takrat v bistvu, kaj je meni to dal? Meni je to dal poznanstvo z enimi ljudmi, s katerimi se z enimi še danes slišim, zelo močno vlogo, kaj naj počnem v tej srednji šoli, kje naj svoje talente razvijam, kakam naj dajem te svoje ideje. Že tudi na nek način neko povezavo z mojim poslanstvom, se pravi delo z mladimi, delo z otroki, z način, kar bo pa zaznamovalo moje življenje, no? Se pravi in te ročne spretnosti in skupno kovanje idej in razne projekte. In tukaj sem se jaz res zelo našla, zelo velik časa preživela in brez tega sploh ne vem, kakšna bi bila. Tudi ena zelo pomembna stvar, ko jo čutim za nazaj, je zelo veliko podporo svojih staršev sem imela pri tem in zelo veliko zaupanje, kar zdaj včasih težko razumem. Mene ogromno, kot ni bilo doma čez vikende ali pa sem prespala kje drugi ali pa sem na posele popodneva v župnišču ali pa to in moji starši so me v bistvu podpirali. No? To veliko ljudi reče, če bi moj otroc men to delal, kar sem jaz s svojim staršem eno generacijo nazaj, sploh ne vem, kako bi skendlo. Čas se je bolj zaupal, ne, mladostnikom. Bolj zaupal in zdaj v bistvu sploh se včasih sprašujem, pa kako je mene mami to pustila ali pa ko smo šli na srečanje s papežem v Francijo, smo stara 18 let, pa so v bistvu nismo slišali, nismo imeli telefonov, maila in tudi nisem poslala moji mamici, kako je ona to vse doživljala, ne, kaj se je v bistvu tako v glavi dogajalo. Pa to, kar si prej rekla, srednja šola, kaj ti je dala eno usmeritev za naprej, tako sem ob tem dobil flash, da če v srednji šoli mulc nima ene druge stvari, je lahko ta obdobje zelo, zelo prazno v resnici, ker to obdobje je zelo te izkorenin iz tistega primarnega, tudi iz družine in če nimaš nečesa drugega in pri tebi je res to bilo zelo intenzivno, ne? Skauti pa oratoriji pa te stvari, ne? Pol se lahko kar zgubiš in mogoče je ravno to veliko žuranje srednješolcev je v bistvu iskanje neke alternative. Ne? Verjetem, da res. Moja srednja šola ni bila ravno najtežja med vsemi, Škofjeloška gimnazija. Nisem nekaj tam čutila neke pripadnosti ali pa skupnosti, pač res bilo je samo učenje z avtobusom v Loko in nazaj in potem je vstajal čas, oziroma pač med tednom smo veliko delali za šolo, ampak za vikende sem si pa potem lahko privoščila ta čas, ko sem ga namenila skautom in so mi ti skauti in te druge stvari veliko več pomenile kot sama šola. Ne? Tudi oblikovale so moj značaj. Šola je bila zgolj ena stvar, ki pač jo narediš, in jo uspešno zaključaš in odskočiš na deska za naprej. Te druge stvari, ki sem jih pa še delala, ne, se pravi to, kar si ti že omenil, ali pa biti svojo družino, ali pa biti svojim stricem, ali pa kakorkoli, so bile pa tiste, ki so bile pa pri meni vrhunec tega mojega oblikovanja. Ne. Pa ena zelo pomembna stvar, ki se tiče tvoje identitete, je seveda krst. Ti si bila krščena veliko kasneje, ne ob rojstvu, ampak veliko kasneje in to na lastno pobudo. Kakšna je bila ta zgodba? Kar preprosto, v bistvu za zdajšen čas mogoče nič posebenega, ker sem pač prihajam iz zakona katoličanke po muslimana, zdaj tega veliko več, ne? Takrat je bilo malo težje s tem živeti v železnikih, kaj je tak čas, ni bilo ravno za vsem na glas povedati, kako se človek piše, če si bil na mehkiče na konc ali pa če ni bil Slovenc ali pa če mama ne bi bila, pa kakorkoli, no? Ni bilo ravno lahko, no. Potem še v obdobju, ko sem jaz živela, so večinoma vsi moji sošolci pa sošolke hodili k verouku, jaz pa ne, zdaj pa ravno obraten čas. Ampak ker sem pač, so me stari starši tudi predvsej imeli v oskrbi, na nek način sem določene te katoliške rodnate vse en dobivala, smo jih spoštovali in se je v meni nekako rojival ta, kako se reče, to iskanje oziroma to želje in potreba potem, da bi tudi jaz malo več na tem področju vedla, pa sem potem tam pred koncem osnovne šole nekako izrazila to potrebo, no, in je bilo potem tudi naklonjenost duhovnikov, da mi pomagajo na tej poti, pa potem tudi vsen moj oče, ki o tem ni nič vedel, pa so potem z nekim presenečenjem je gospod Kaplan vršel na obisk, pa mu je razložil, kaj se dogaja, je oče to čist sprejel, no, ker je videl in začutil, da sem jaz tako že toliko starejša in sem se sama za to odločila. Tako da sem lahvaležna in sem tam proti koncu osnovne šole res potem sprejela in krst in sveto birmo in potem sama se odločila za to pot, kar je pač tako, kot je danes, no, veliko mojih sošolcev je prenehal. Jaz sem pa potem šla naprej k skautom, tam sem pa začela še bolj poglabljati to vse stvara, ne. Če pogledam nazaj, bi rekla, da me je Bog poklical, no. Bog je trkal, ampak jaz nisem prej vedela, kaj ne naredim, kako ne vrata odprem. Potem je pa dovolj močno potrkal, da sem vstopila na to pot, da sem se počutila varno, da še danes sem hvaležna, kar rečem, če ne bi bilo Boga, ne vem, kako bi mi zmogli v današnjem svetu živeti. No. Pri takih, ki so že malo bolj proti odrasli dobi krščeni, je gotovo zanimivo vprašanje gorečega grma direkt, neposredno, a ne? Kot je Bog sploh prvič pokliče, ti si uporabila tak dosta abstrakten izraz, da je Bog trkal, ampak kako je to trkanje zgledalo, a te je nekaj kljuval, ali je bila sam
kakšna prijateljica ali kaj je bilo to trkanje? Ja, konkretno je izgledala, da me je, ko me je stara mama zvečer čuvala, da je vsak večer z mano molila Sveti angel, naprimer. Potem konkretno je izgledala, da na vse praznike smo šli, sem šla vse en k kakšni maši, da smo postavljali jaselce, da smo barvali pirhe, pa to se pravi, vse to zanimanje je vedno bilo. Ampak hočem reči, da ta moj stric, ki ga večkrat omenjam, ki so bila kot brat pa sestra, on je šel in k obhajilu in k birmi in vse to sem jaz doživljala, ne? Vse to smo mi imeli praznovanje potem za njega, pa to, ne? Se pravi, vse to je na nek način bilo okrog mene konkretno, ni bilo pa tizga, da bi jaz to doživela, no? In potlej me je pač radovedno znala naprej, pa zakaj ti moji sošolci, pa kaj se jim dogaja, ne? O, pa se mi ne dajeti v ruku, so govorili, pa se moramo to naučiti, pa te stvari, ne? In v bistvu me je tako močno začelo to zanimati, da takrat, to bilo po mojem nek šesti razred, se spomnim, smo šli z enimi s temi prijatelji z ulice na Ratitovc, in tam slučajno srečali gospoda Kaplana, ki ga jaz nisem poznala, in so mi potem ti punce povedali, pa me pa tisto trenutko nekaj, pa daj Simona vpraš, ker nisem imela pojma o tem, ne, a bi, a tudi pri tej starosti si glas. Lahko. Ja, kot nekaj, ne, in sem rekla, te svoji sošolki, te svoji prijatelji se še zdaj vem, da je bila Klavdija, sem rekla, Klavdija, daj ti vpraš tega Kaplana, a lahko tudi starejši pridejo k krstu, ne, jaz nisem imela pojma o tem, ne. No in je potem Klavdija ga prav gor vprašala, sem zdravo stala, pa sem rekla, neče smeš izdati, in res neče ni izdala. In je potem takrat Kaplan rekel, jo seveda lahko tudi starejši pa to, pa rekel, pa če poznate to osebo, pa prepeljte jo pa to. No. No in takrat so potem mene v bistvu pripeljali. No. Prav k temu Kaplanu, takrat je bil Blaž Gregorc, pa France Dular sta bila takrat v železnikih, še zdaj se spomnim. No. In sem potem v bistvu hodila k Francetu Dularju posebej, kot na nek katehumenat, v bistvu smo imela individualne ure, da me je sploh malo uvedel v te kateheze katoliške vere. No. Večkrat kot te kasneje krščeni govorijo o svoji veri, se vidi, da so veliko bolj napiflani, tudi Božjo besedo, pa to ti imaš pa kar malo slabo samopodobo včasih v zvezi z Božjo besedo, z njenim razlaganjem, pa kako eni to vse vidijo, kaj v Svetem pismu piše, pa tako, to so tvoje besede velikrat, ne. Jaz tvojo vero vidim veliko bolj kot tako Marijino, ne, tako malo bolj z desno hemisfero, malo bolj čutečo, ne, tako razlagalno, pa tako, ne. Jaz sem videl, da si to dobro povedal, ker jaz v bistvu moram začutiti, da Bog je in da Marija je en tal, če jaz tega ne čutim, je brez veze, katera koli beseda v Svetem pismu. No? Večkrat občudujem, kako ljudje, naprimer na pripravi na zakonsko skupino ali pa na duhovnih vajah, nekaj preberejo in potem morajo nekaj odzvati se in dobijo take močne besede, ki se rečem, o boh, kje so to ljudi zdaj pobrali. In hrati na drugi strani pa ohrepenim potem, da bi tudi jaz znala na ta način se odzvati. Ne? Najlepši mi je naprimer na kakšnih duhovnih vajah, ko reče duhovnik ali pa duhovni spremljovalec, reče, daj probaj prebrati na ta način, da tam piše, ne vem, Peter ali me ljubiš, da bi pisal Simona ali me ljubiš. Ne? In takrat, ko sem na duhovnih vajah, še posedaj v tišini, to zmorem narediti, ker sem tako napojena s to Božjo besedo. Ne? Čez leto, ko nisem v tej milosti ali pa s to milino skupaj, mi je to zelo težko in takrat v bistvu mi pomaga, Matej, ravno ti mi pomagaš, se veš, to večkrat rečem, kaj ti si tudi tako sem zdaj tak, da zmoreš to tako povedati, kar ti odzvanja tako zelo močno izraziti. Ti imaš malo močnejšo desno, jaz pa levo hemisfero. Ja, tako je, no, ampak tako hrepenim potem, no, zdaj naprimer sem pa potem našla mogoče nek tak ovink, da vsem do Božje besede prihajam, ampak ne direktno, ne da odprem, Sveto pismo in začnem si razlagati, ampak naprimer v pomoč mi je branje tvoje navzočnosti, to ravno zdaj, ko sem bila v Fiatu, no, in v tvoje navzočnosti je pa tako lepo v bistvu napisano, ravno to, kar bi tam, da bi jaz izrazila, v bistvu je napisano, se pravi, ostanje v moje navzočnosti, bodi tako mečkem bolj na ženski način prek čustev napisan in mi je ravno toliko dovolj, da si rečem, le Bog, ti res želiš, da ostajam pri tebi in če sem na te napojena, Če sem s tabo, potem bo ti zaupam in ti predajam in bo šlo skozno. To mi pomaga, pomaga mi to, ko sem zdaj v Fiatu bila. Steber mi pomaga ali pa skupina ženska skupaj molimo, ko se skupaj pripravljamo, pa slavljenje. No? Te so bolj moje barve, oblike duhovnosti. Vedno so mi bile težke kakšne kateheze ali pa da bi razumela kakšne kateheze prav poglobljene ali pa da bi jaz mogla to pripravljati, to mi nikoli ni bilo blizu. Zato si ti. Zdaj greva na en osrednji del tega podcasta in sicer jaz sem se ravno zaradi tega, ker je težko z ženo imeti objektiven intervju, pa zgledaš mogoče lahko preveč narejeno ali pa kakorkol oziroma izpade, sem se jaz vnaprej pripravil, to ti že veš, da sem par tvojih prijateljc prosil za mnenja,
od tvojih značilnosti, ti teh še nisi slišala. In ena od teh izjav, ki jih bova zdaj le spustila in skupaj poslušala, pa pol komentirala, je ravno na obliko tvoje vere oziroma na obliko tvojega zaupanja Bogu, pa kar poslušva. Jaz sem v tem času, kar jo poznam, videla, da je Simona res en zelo zanimiv steber svojim bližnjim. Zakaj rečem zanimiv? Zaradi tega, ker se mi zdi, da ni en steber, ki bi bil tako pač nekako dobro zasidran v zemljo, ampak sidri v višini, na nebu. Hočem reči, da ne glede na to, kaj je življenje prinese, ne glede na to, v kakšnih okoliščinih pač živi, kaj je življenje poslalo, kaj je življenje pripravilo, živi življenje za eno to obrneno logiko, no? Od zgoraj in vzdol. Videla sem velikrat, no, kako je bila pripravljena stopiti v temo, da tako rečem, oziroma prek neke meje v nekaj nesigurnega z enim popolnim zaupanjem v to, da jo Bog varuje na drugi strani, da jo ne bo spustil iz svojih rok. No, mene je najbolj nagovoril ta delček stopiti v temo, no, v polje, kjer še ni znano. To doživljam dejansko za naj oba, kot v mnogih življenjskih situacijah, da ni treba, da vse preračunava, da nekaj greva. No, ne vem, kako ti to doživljaš. Ja, najprej hvala, Andreja, za te besede. Andreja je moje sidro. Sem zelo hvaležna letos, da so šli skupaj tole pot. Tako kot sem prej v bistvu rekla, no, res, zdaj si težko predstavljam pot brez Boga. Tako mi je neko obdobje, ki ga zdaj živimo, se zdaj veliko enih preizkušenj ali pa enih temin ali pa enih dnevnih izzivov, ki res včasih pride čista tema. No? In se mi zdi, da Bog oziroma Božja beseda oziroma kakorkoli, kjerkoli najdeš, kjer lahko črpaš v besedi med nami, kjerkoli lahko, se mi zdi, če gleda z enim takim optimizmom ali pa če imaš res neko tako zaupanje v njega, da najdeš vedno kakšno besedo, ki ti da upanje za iti naprej. In meni je to tako dobro, da se ravno ne direktno iz svetega pisma, ampak nekje indirektno potem poberem 3-5 besed ali pa eno poved, ki mi da upanje in se čez dan se res večkrat tudi obrnem na to, no, ali pa se spomnim na te besede. Pa to je lahko samo, bodi v mojih hvaležnosti, lej Simona, brez mene danes ne boš mogla nič narediti. In to mi je tista ena taka dnevna logika, da res sama taka, kot sem nesposobna iti naprej. Če bom pa predala, in to se mi večkrat res tudi zgodi, da enostavno predam, da rečem, Bog, ti boš, jaz ne bom. Tudi tale pogovor zdaj tukaj, ki ga imava, ko sem šla, sem rekla, Bog, ti povej, kaj ne rečem. Jaz nimam kaj povedati, jaz sem taka, kot sem, vsi ljudje smo dragoceni, ampak če boš ti kaj iz mene znal povedati, potem je to prava logika. No? In tukaj se mi zdi mogoče, da je Andreja tudi iz tega rekla, ne, do zgore in vzdol. No? Sej, ona je zelo dobro povedala te stvari, no? Ker tudi jaz tako videl, da tudi dela in o tem se zelo dobro dopolnjujeva. No? Enostavno je v tem svetu obilja, se mi zdi, če greš včasih malo temo, je lahko tam nevarno, ampak so priložnosti, da si še bliži Bogu. No. Lahko bi si cel life preračunil človek, da bi si ga naredil veliko enostavnejšega, ne? Pač ne bi imel mogoče otrok, bi si lažjo službo urihtal, bi si zagotovil neko dnevno rutino in bi bil življenje bolj preračunljivo. Ne? Tako pa v takem Teksasu, kot ga večina staršev doživlja, se mi zdi danes, no. Je pa to priložnost v resnici za prijeti bližje Bogu, ker si nepopoven. Ne? Jaz vidim, ko velikrat rečemo, ne, da res mora prijeti do neke take zelo močne teme ali pa zelo močnega paca ali pa zelo močnega udarca, da potem greš lahko naprej. In v tem svetu preobilja, kar ste rekel, se mi zdi, da je včasih pot do tega udarca ali pa do tega res zelo, zelo globokega prepada včasih dolga in se vleče in je preizkušnja težka in težka in težka in sploh ne veš več, kaj bi naredil. In si že sam to, ki ščepavaš in to, ki čustveno si na tleh, da v nekem trenutku posije tja Božji žarek, jaz ne vem drugače, Božje upanje. V nekem trenutku se ali čez noč preves, ali čez mesec preves, ali ko vidiš, da res ne moraš več naprej, no. To se spomnim last, ker sem to doživljala, ko smo imeli ene take preizkušnje. Ko sem v mislih bila toliko močno opredeljena v tisto stvar, v tisto, da sem kar jokala in mi bilo težko, se še ti veš, veliko sem bila s mislimi tam. Ampak, ko gledam nazaj, je vsaka taka preizkušnja potem trdnejši pogled, da, ali pa si rečeš, lej, če smo tisto zmogli, bomo to tudi šli naprej, no. Se pravi, da vsaka tema, tudi zeski kanone, ne, vsaki temi potem ko Bog poseže noter, oziroma
Zasije luč. Zasije luč, ali pa še ena druga stvar, ki me zadnje čase tu zelo močno navdaje, je ta, ne, božji čas je drugačen od človeškega časa. Ne. Včasih hočemo, ali pa se jaz rečem, pa dej Bog, aloh, prosim, tole zdaj le zrihtaš, ne. Ampak Bog rab 3 dni, ali pa 1 leto, ne, da mi že skoraj nas poberetle na zemlji, že skoraj si rečeš, dosti je tega, že nič ne moreš, ne. In pa vidiš, zakaj je Bog toliko časa pa cel to stvar v tem, no. To mi tudi zadnje časa je taka stvar, ki jo težko sprejmem, ampak ko pogledam nazaj, si rečem, ej, Bog, ti smo res car. To temo sem rabila za to, da sem to in to in to in to. No, tej naši nepopolnosti se pa seveda razvijajo tudi naše veščine in tele izjave, zdaj le bova poslušala drugo, so nastale tako, da je 5 tvojih prijateljc odgovorilo na vprašanje, v katerih področjih meniš, da je Simona dar svetu, ne? Kaj je tisto edinstveno, kar Simona prinaša svetu? In ena od veščin, ki si jo ravno zaradi vsega tega, kar si prej govorila, razvila, je tudi multipraktik. Da je treba delati seveda več stvari hkrat, tako kot tudi velika večina ostalih mam. Ampak so tebe prepoznale tudi druge ženske, 5 drugih žensk, kot še posebej močno na tem področju, oziroma obdarjeno, zdaj pa to poslušiva. Meni je kar občudovanja vredno, recimo od lansko poletje, ko smo se pol v tej zejo srečali, da je Simona sedla za volan, pri vas je to pač edina možnost, ne? Kljub temu, da je treba 1000 kilometrov prevoziti, me se mogla še dojiti vašega Davida, skrbela za vse ostale logistične materinske stvari in v bistvu se je imela neko podporo, ampak hkrati pa je to neka multiupravilnost in tudi, da se z glavo podaš v to, da veš, da boš to noso, se mi zdi občudovanje vredno. No. Ja, mene je presenetilo, ne, da je Simona kljub pestremu ritmu, ki ga nudi že družina, otroci, ob vseh akcijah, ki jih nosijo v srcu, ob vseh željah, da se vključi tam, kjer je potrebna pomoč, da kljub temu ima to eno zelo močno željo, da se realizira tudi na svoji poklicni poti, no, kot učiteljica, da uresniči tisto poslanstvo, ki je pa bilo dano tudi na tej strani. Tako, nekako je znala ob družini in ob službi stisniti čas in miselni prostor za druge ljudi, no. Kar je mogoče včasih šlo malo na račun družine, to mogoče Matej ti bolj veš, ampak jaz sem se pa vedno čudila, ne, kako je ona znala to skupaj z otroki naresta. Ne, ali pa jaz si mislim, aha, moram dati otroka v varstvo, ona pa to skupaj z njimi naredila. Ne. No, jaz bi temu rekla, mora biti dihanje. Mislim, da ona ne zna, ne bi zmogla samo naresti vdiha, da pol ne bi še izdiha naredila. Jaz se skupaj paše, ne bi zmogla samo ene stvari delati. No, tako je vdih in izdih. Potrebuje, no. Če bi samo eno stvar delala, bi bilo tako, kot bi bil samo vdih, izdiha pa ne bi bilo. Ko ona izdihne, vedno pomisel, a bi lahko še nekdo drug od tega imel korist. Če ona nekaj dela, bo potem pa izdihu vedno pomisela, pa dejmo še sosedem nest, ali pa to bi pa prav prišlo unmu človeku, ali pa to pa dejmo podariti unmu, ali pa slišala sem, da un rab nekaj, dejmo to njemu nest. Ja, se pravi, multitasking, multipraktik, to velika večina mam prakticira, ampak ne vem točno, se to je nehvaležno vprašanje za te, zakaj misliš, da so v tep ravno 5 drugih mam še posebej prepoznali to? Mislim, da smo si s temi mamami malo podobne. Pa da imajo pol bajas, ki vidijo sebe v tep. To je ena lastnost. To so ene mame, ki so čisto enaki multipraktik kot jaz, tukaj res se mi zdi, in druga s tem bogatimo, no? Drugi kažemo pot, kako v bistvu, vse imajo več otrok, seveda, ne, kako v bistvu v tem... To pa nisem pomislil, če jih se štejem skupaj, jih kar pride bliz 20-30 ja. Od teh lepetih. Se mi zdi, drugo kažemo pot, kako v bistvu v tem svetu preživeti. Ne, se pravi, imeti nek zakonski odnos, približen urejen, z osponi in paci, imeti neko to poslanstvo, vse te mame so tudi v službi, tako kot sem jaz, se pravi, kako to živeti, ker ne čutimo nekega poslanstva ostati doma in potem se pravi še preživeti s temi otroki in z okolico, kjer smo in z ožjim sorodcem in sem tem, ne, se pravi, da imam dober zgled v njih in da si dobro podajamo to štafeto, no, kako se uči drugo drugega. No. Poleg tega pa sem, da smo vseh teh letih, kar se poznamo, z večino v teh mam tudi razvile to, da drug brez drugega ne moramo. Ne. Mi ljudje smo na tem svetu zato, da si pomagamo. Mog nas ni postavljeno
na ta svet, da bom samo jaz nekaj naredila. Ne? Evo, ravno danes se je zgodil, pa srečam eno sosedo, ki je muslimanka, pa rečem, joj, a bi vi malo potice? Karučke so se ji zasvetile, seveda bi, ne, ker je dobila spomin na nekoga, ki je lansko leto umrl in bi z veseljem to potico. Evo, ker je on dal, ne? Ker je on dal, ja, čez pet minut se mi pa nesla kos potica, ne vem kaj, in ona takoj men smokija in takoj so začela govoriti o tem, da zdaj ravno Ramadan praznujo in tako stvari. Ne, se mi zdi, to dopolnjevanje, te stvari, ki men manjkajo, pa od nekaj drge dobim od drugih ljudi, ne konkretno, to mislim te odnosne stvari, to deljenje življenja, no, to sem zdi, da je ena taka močna lastnost, ki brez tega ne bi mogel živeti. Jaz si sploh ne predstavljam, da si ti kot egoist, da živi samo na svoji zemlji, v svoji hiši, bogastvo se ga skupaj ravno v teh odnosih. In sem že tokrat slišala, da brez drugih itak nam nič ne bo. Tudi na konc, kaj bomo v grob odnesli, mislim. Ne imamo to parcelo in to hišo, ampak brez tega, da sem s človekom prijatelja, ne gre. No. Poleg tega pa stvari, ki pravi multipraktik, ja, ne predstavljam si imate, kako bi mi dva živela v takih hiši, ki živiva, brez tega, da bi otroci pomagali delati. Ali pa, mislim, življenje bi bilo siromašno. No. Drugega obogatimo, poleg tega zdaj, ki smo ravno po praznikih, ne, koliko so ti otroci sposobni narediti, ne? Ti otroci odraščajo, hvala Bogu, da rastejo, da postajajo večji, odgovornejši, da znajo veliko narediti. In to, da mi lahko skupaj nekaj delamo in drugega bogatimo in si hkrati priznamo, koliko smo mogoče šipki na enem področju in mogoče tudi kakšen otrok že prekaša kakšno mojo lastnost in da si to podelimo in si priznamo. Zelo dobro si zdaj navezala, ker ravno naslednji input sem predvideval na to temo, da lahko je biti multipraktik, če imaš kaj rok, ki ti pomagajo. Ne? In ti si pri teh mamah prepoznana tudi zelo močno kot dar na področju vključevanja otrok. Torej, da znaš otroke vključati v različno dela, kar se lahko strinjava, da je v tem svetu, sva že prej govorila, manj prisotno, kot je bilo. Ne? Da otroci manj del znajo narediti, pa tako naprej. Ne? Pa poslušiva še tole. Simona kot vzgojiteljica oziroma vključevalka otrok. Ja, všeč mi je res, ker ima verjetno tudi zaradi poklica in pa v splošnem pač kot mama ugrajeno to avtomatično držo, da se vključi otroke v življenje, v delo, v karkoli. No. Po drugi strani pa, če si pri njih na obisku, svojimi otroki zelo dobro zna takoj vključati in svoje in otroke, ki so na obisku in tudi sama dostkrat reče, da če pridejo kakšni prijatelji njenih otrok na obisk, morajo pa sprejeti pravila vaše družine in jih vključ v pomoč, v pripravo mize, v pospravljanje, v ne vem, čuvanje tam majhnih otrok in je tako v trenutku si tam domačno. Z tem, ko pa nam otroci raste, pa tudi skuša te naše najstnike vpet v stvari, na podarim dobimo, ne vem, ali da se tam razporeja oblačila, da se pristopi na nek drugačen način, da se da otroku v bistvu neko delo, ki je njemu pisano na kožo, se mi zdi, da zna to zelo hitro najti pa poskrbetno, ali pa se počuvati mlajše otroke, kakorkoli. Ja, tukaj pa vsem težko rečeva, da svet je tak, da so vse mame in očetje zelo vključujoči do otrok. Velikrat rajš naredimo sami, ne? Ampak starši mislim. Tukaj si ti zelo dobra, najbrž zaradi vzgojiteljskega poklica in tudi predhodne mladinske kariere. Mogoče ta začetek vsem tem je bil izobraževanje pri Montessori pedagogiki. Tam je eno tako geslo, pomagaj mi, da naredim sam. Takrat se je meni mogoče malo svet okrog obrnil, ko sem prej bila kot voditeljca ali pa kot na praksi, kot študentka že, je bilo treba tem otrokom zelo pomagati ali pa, ne vem, na mestnih kaj narediti ali pa kaj odrezati, da so prilepali zvezek. Potem pa spoznam to Montessori pa dojko pa, ej, malo se stran odmaknem, poglej, kaj rabim, šele potem odreagiraj, če res rabim. No? Tukaj se je meni res tako rekel, pismo pa, ti otroci so toliko sposobni. Ti otroci toliko znajo, kaj mi učitelji sploh ne vemo, ali pa mi starši sploh ne vemo. No? In takrat sem jaz dojela Simona, da iz sebe mali šole pa pusti tem otrokom, da kaj naredijo. To je bila ena taka stvar, druga stvar je pa bila, da kaj si videl, da si pustil tem otroku, da nekaj naredi, kakšna sreča je vam prišla. Koliko je bil zadovoljen, koliko je naprimer en najin otrok mogoče, da mu pustim, da počuva enega otroka, ali pa se veš, Matej, da skuhaj kakšno kosilo, ali pa da lahko nekaj naredijo, ker rečejo, dej mami, aloh, mi, ne vem, tole darilo zavijamo, ali pa aloh, mi nekaj poskrbimo, ali pa ali lahko jaz v trgovino reče, ne vem, Klara včasih, ki je 7 let stara, ne, in si rečeš, ja pa, zakaj pa ne, ne, pa pet, ne, in potem vidiš, kaj še otrok pride nazaj, ne, tako da tukaj se mi res zdi,
da je treba včasih... Če pride nazaj, ne? Mava tudi izkušnjo, da kaj še ne, ampak to niste slišali za CSD. No, malo vseh šest dele doma. No, tako se mi zdi res, tega me ni naučil, ni naučila pedagoška fakulteta, tega me res naučil res Montessori, pa potem lastno življenje. Kaj je v bistvu ta obratna logika res, pa to zaupanje v to, pa da se rečeš, le, Bog te bo počuval, ni problema. Kaj to prinaša? Prinaša za nas starše tako, da opaziš tega otroka, koliko je že sposoben narediti, na drugi strani to, koliko lahko si več dela pomagamo narediti, oziroma koliko že naredijo te otroci, ne, kar rastejo. Potem pa še ta stvar, ja, kaj je pa Mihajla omenila, to je pa meni tudi tako, ena moja hčerka nima ravno rada, da rečem, počutite se pa nas tako doma, meni je pa ravno ta lastnost, da dokaj pride k nam, da imamo občutek, da se lahko čisto normalno na kavču sede in čisto normalno za mizo in se v trenutku počutimo tako, kot da smo že nekaj časa bili za tisto mizo, no? Da se res lahko vsak pa nas počuti dober in da tudi lahko rečem, da je prosim za en kozarc pa si nalij vodo, no? Da ni treba meni vedno to služiti, ampak da lahko skupaj v tistem dnevu preživimo kot ena taka velika družina. No? To ne pomeni, da bi zdaj na vseh področjih, pa vseh sobah, pa vse kar dovolilo, da to je zdaj kar cela stanovanje od vseh, ampak določene stvari. Pejce ven igrat, seveda, tamle so športni primočki, seveda vzem se, ne da skozi rab mojo pomoč, ampak da se tist lahko počuti pri nas v redu in tudi naši otroci ob tem se lahko počutijo v redu in skupaj lahko sobivajo. No? Kakšen premik se je v tebi zgodil pri Montessori izobraževanju, če te prav razumem, iz tega, da si all over the place, da si povsod tist pomočnik otroku v to, da stopaš dva koraka nazaj, pa da samo pazuješ. Ne? To sem se tudi jaz malo od tebe, se mi zdi, nalezu. Je bilo že to v meni, ampak se mi zdi, da sem ozavestil s tem, kar si delal ta izobraževanje. Se pravi, dej namest, da otroku greš takoj pomagati, par sekund počaki, pa ga opazuj, kaj sploh hrap. Točno to, kar si zdaj rekel. Se pravi, da v bistvu sam sebe kontroliraš, da si na miru. Da tudi, če otrok naredi napako, da ne vstopaš takoj ali pa da ne prekineš njegovega dela. Ali pa naprimer ravno ta kot glavna stvar koncentracija. Ne? Ko otrok nekaj dela, ko reže z nekimi škarjami ali pa nekaj piše ne? In se že desetkrat zmot, ampak je v neki tisti koncentraciji, ko dela, da nisi ti tisti tudi, ko takoj tam rečeš, ej, tole si pa narobaj, da tukaj poradiraj, da jo, in se dereš z njega in njega to čiz iritira in sploh največ, ki ta otrok je. Ampak da sebe to, ko v bistvu pripraviš, da si rečeš, ne smem, zapreš usta, ne vem, ugrizneš se v jezik, karkoli pogleda stran, pustiš, da otrok čez to fazo, te napake ali pa to, kaj ga jezi, gre in če bo rabu, te bo poklical. Da se ne počutiš, da moraš njemu vse dati, ampak da se skloneš, da zmoleš vmes za tega otroka, da mu zaupaš in da sam sebe v bistvu, tako kot je sveti Avguštin rekel, ko on raste, ti v bistvu odmiraš. Ti se odmikaš stran. No? Na ta način se zdi, da ono v bistvu lahko pridobi veščino. Če ga pa ti stalno nekaj vodaš, stalno mu daješ neka navodila, stalno ga prekinjaš, je ti otroci, tako kot zdaj gledamo v šoli, no, so potem zelo ziritirani. Jaz včasih rečem, prav danes smo se to pogovarjali s mojimi otroki v šoli, skozi jih nekaj, kada mojo mravljo vriti, no, sem rekel, vi boste znoreli otroci, če se ne boste znali ti malo umiriti, ne? Ampak v bistvu to je tudi od nas odraslih zelo odvisno. Zelo obrnena logika od pedagoške fakultete, tega tam nisem srečala. Ne? No, ampak kjer pa ti narediš po mnenju mnogih največjo razliko od običajnega človeka oziroma je tvoj dar res močen, je pa, da to isto stvar, to isto Montessori stvar delaš tudi z odraslimi. Da znaš v ljudeh spodbuditi medsebojno sodelovanje in pri proaktivnost na nek način v njih spodbuditi. Pa zdaj predlagam, da poslušava kar tegale. Se mi zdi, da je to ena od stvari, ki je največkrat prišla na plan v zvezi s Simono, če smo kdaj imeli kakšne kroge, pa smo si kaj podeljevali. Največkrat, no, da je bila izrečena beseda, da je ona neskončen viridej. Da če kdo pride na plan s kakšno novo idejo, je to Simona. Se mi zdi, da res v tem času, odkar smo se srečevali, je bilo en ogromno, no, enih pobud za različne akcije, projekte, izmenjave, pomoči ena drugi. Tle je res tako, kada je en tak neskončen vodnjak in vrej z nje, no, tako izvir nekih idej. Jaz bi za zihar pripisala en nelastnosti dobrega idejnega vodja, hkrati pa tudi, da te ideje zmore ne samo
sproducirati ali pa izustiti, da tako rečem, ampak jih pol tudi z eno motivacijo naprej žene. To se mi zdi še velik bolj prisotno, kot pa sam to, da ideje šera, ampak jih tudi pol želi speljati in želi motivirati ljudi, da se to naredimo. Ampak ona to tako razdeli po enih delčkih, pa sej to ni to, si pa nekako zna predstavljati, koliko lahko naredi ena skupina ljudi. Če vsak naredi nekaj malega, koliko velik to pride, če se skupi vzamemo. In to se mi zdi, da je njen dar, no? Kako ona zna v bistvu vsazga povabiti, da da svoj delček in iz tega nastane nekaj lahko velizga oziroma tako nekaj lepga. No? Vedno pripravi okolje, kjer se lahko vsak pripne, vstopi tam, kjer si, kolikor zmoreš, toliko narediš. Je pa tudi to okolje, pol tudi deluje povezovalno. Res pa en dar, kako tudi izvabi iz ljudi željo po sodelovanju. Se pravi, ti se sploh ne zavedaš, da te je povabila in da si rekel ja in si kar malo zaželiš, ja, to bi pa res lahko naredil. A ne, tudi ona naredi pol stvari tam, kjer zmanjka. Je nek notranji motor, pa lahko v bistvu zna uplest ali pa tako skoordinirati ene stvari, da se zdijo precej lahke, ki se pelejo, ampak v ozadju ima en dar, da nje to, se mi zdi, da nje to ni tako težko oziroma dela to tako lahkotno. No? In velikrat pol poprime za delo, ki je nekje potrebno nekaj narediti, pa ki nekje zmanjka, ni nikoli težko pol nje nekaj narediti. Ne? Pa velikrat pol v ozadju, marsikaj flika, kjer zmanjka rok. Ja, mene vedno gane, kako Simona ne skriva svojih omejitev, ampak prav zaradi teh omejitev zna narediti en prostor, kjer se vsi počutimo sprejete, ne? Kjer se vsi počutimo dobro. Ker čutiš, da nisi ocenjevan, da nisi obsojevan, da si gledan, v bistvu, da si v njenih očeh vreden prav zaradi tega, kar si. No? In se mi zdi, da je to res daje na tako posebno sposobnost mreženja, no? Med ljudmi. Opaz praznino in jo skuša zapomniti. Vse bo naredila, da jo bo zapomnila, da bo naredila tist, kar ona lahko naredi, da jo bo zapomnila. Tako, kaj bi lahko nekaj lepega zrastili, kaj tam manjka, kako bi lahko pomagala zopet njen zakaj, zakaj pa ne jaz, ne, kako lahko naredim. In jaz sem velikrat, recimo, čist konkretno ob teh domačicah, dolg časa zorel v meni, kaj pa tista praznina, ker jaz lahko naredim. Ne. In jaz vem, da brez tega njene aktivnosti, tudi vem, da ne bi ti atratil, zato ker mi je dala en tak vzor, da tisto praznino, ki jo vidiš, da ni, ne, ki jo ti opaziš, ja, je tvoja naloga, da jo zapomniš, ne, da jo zapomniš. Če jo vidiš, je tvoja naloga. Evo, to sem izkusil tudi sam, da si zelo dobra menedžerka, ne samo v družini, ampak že ko še niso bila poročena in ko si kljub temu, da ti pisanje knjig res ne gre, da je to ena od onih omejitev, o katerih recimo Andreja je spregovorila, si bila ti urednica dveh zelo dobrih skautskih knjig, ne? Zato ker si znala iz ljudi izvabiti tisto njihovo najboljše, se mi zdi. No? Wow, hvala za ta mnenja. Ko to poslušaš, si prečeš, to je pa resen božji dar, tale oseba. Malo se smejem. Lik smeh je tista stvar, ki si ga jaz poslužujem v zadregi in je hkrati moja vstopna točka do ljudi. No? To je ena taka stvar. No, rada bi rekla tole, da sem ravno preh teh deklet, ki so tole zdaj povedali, preh teh mam, preh teh skupin, v bistvu jaz zgubila mogoče nek strah pred ljudmi. Včasih mi ni bilo toliko lahko v bistvu kar prstopati do kakšnih ljudi pa kje vprašati, no. Potem sem pa v vsem tem kaljenju, ravno s temi mamami, dobila en tak uvid ali pa božji dotik, da smo vsi smo na nekem področju dobri. In zdaj, če strnemo ta področja, se lahko rejevajo velike zgodbe. In takrat se je pri meni odvalo nek strah pred, naprimer, jaz se spomnim v železenki, ki je bil biti zdravnik ali pa nek direktor ali pa privatnik. Wow, oni so pa res neki posebnega. Mi, kmečki ljudje, to smo pa čist. Nič primerajo z njimi, no. In takrat, ko se meni ta kamen odvalil, nič posebenega, ne? Se pravi, ti si tak, jaz sem tak, pač ti to delaš, jaz to delam, dajmo skupaj. In če bomo skupaj, bojo dobro stvari, če ne bomo skupaj, pač ne bo šlo, no. Tudi v šoli, no, se spomnim, sem imel enkrat en primer, eno, če je bil
Dokler ne videl, da sem učiteljica, me ni pozdravil. Ne? Se pravi, ko sem pa vstopila v šolo, pa me je pozdravil, ko videl, da sem učiteljica, se me je pozdravil, takrat se je meni zdel, čak malo, to pa ni prav, ne? In o tem, kar so punce govorile, to je meni res sveta stvar. Dajmo si priznati, kje smo dobri in kje smo slabi in kako lahko sestavimo eno zgodbo. Se pravi, če meni glasba ne gre, pa če meni ne gre pisanje knjige, pa če meni ne gre, ne vem, kuhanje, pa če meni ne gre to, je nekdo drug to zmore. In zelo pomemben mi je tudi, da imaš ti neko skupino, neko skupnost, bodi si, da je to dolgotrajna zadeva ali pa samo postavljena za nek projekt ali pa nekaj tazga in da znotraj tega se kalijo in vrstijo te ideje, no? In res, Bog mi je dal nek dar, da imam veliko nekih idej, ampak, ko gledam nazaj skozi zgodovino, mnogo teh idej tudi ni bilo dobrih, ne? Mnogo teh idej se je tudi izkazali, da mogoče slabo vplivajo na koga, da mogoče koga omejujejo in zato tudi mnogi projekti niso bili dobri, pa niso bili uspešni, ko nazaj pogledam, ampak eni, ko so se pa res prekalile ideje ali pa ko so šle, ko je prišlo na in tok enih iz vseh strani enih dobrih stvari, so pa še danes odmevni, no? Je, uspešni so bili tisti, ki niso na tvojem zevniku zrasteli, ampak so bili skupni, ne? Ja, so bili skupni, ne, se nekdo da pobudo, ampak če ne bi ena, ne vem, urečk zrihtala za podarim dobim, če ne bi ena, kaj smo že zrihtala, kje bomo enkrat, ko smo šli z družinami na morje, kje bi prespali, če ne bi ena z dobro voljo prišla pa nas mal, ne vem, z neko hrano razveselila, ko smo bili lačni, če ne bi, mislim, tako res, ne vem, se veste, ne šteto talentov, se združ skupaj in tako to uspe dobre zgodbe, to se meni zdi res. Res je tudi, to vem, da je moj dar, no, te odnosi. Meni je zelo pomembno, da se človek dobro počuti v tej skupini, ne? In da se mu res odstira njegov talent. No? Se pravi, da poskušam res nagovoriti nekoga, ki še ni spregovoril ali pa še ni bil nekaj prepoznaven ali pa to. No? Tukaj vem, da mi Bog pri tem pomaga. Še najlepši mi pa je, da naprimer kakšna mama, ki se je prej počutila, da nič ne zna, nič ne zmore ali pa sploh ne upa, zdaj v mislih eno prijateljico, ki se je zdaj preselil v Polansko dolino, potem čez nekaj let kar samo vod gor v oratori. Ali pa kar reče, o, mi bomo pa zdaj to delali, pa jo sam pogledaš, kaj, a ti si to rekla in tudi izvedla, ne samo rekla, ne, se pravi to, da se vse te mame ali pa moži ali pa družina, da se med sabo tem dobrem spodbujamo, da ne samo ena Simona ali pa ena Mihajela ali pa ena Andreja, ampak tudi zdaj ena Klaudija ali pa ena Štefana ali pa kdorkoli, zmore to nares, ker se zdaj počuti opolnomočen od tega, kar je tam dal en pečat. No. Osnova za takšno delovanje je pa seveda srečanje in to je tudi kot ena od sedmih tvojih lastnosti prišlo ven in si ga že tudi sama vmes omenila, ker si govorila o tistih direktorjih po zdravnikih, da se ti pač z ljudmi srečaš, zares srečaš, pa poslušva še tega. Srečanje s Simono je zame vedno velik dar, ker mi je Simona kot sestra, lahko tudi rečem sestra, ker sem si jo vedno želela, je tudi v tem smislu zelo ena velika trdnost v tem, kdo sem jaz, zato ker z njo res, ne vem, pri meni ne srečaš samo njo, ampak srečaš sebe, zato ker jo res zanima, kako si. Ja, mogoče najbolj močno srečanje je bilo res v času, ko sem se priključila domačicam in sem doživela res en tak topo sprejemajoč odnos, ko sem se takrat z svojim tretjim rojencem pridružila z enimi takimi teminami mojega poporodnega takratnega obdobja, se mi je zdelo, da je to nekaj, kar je vključujoče in kar je zelo sprejemajoče za njene strani bilo. Takoj ve, kaj me vprašati, da lahko z njo grem v globino in lahko v 5 minutah greva toliko v globino, ko bi z nekom drugim rabila lahko na eni pijači 1 uro, da se dotakneva kakšne pomembne teme. Jo res zanima tvoj dan, tvoje trenutki, tvoja zgodba, tvoje veselje, ne vem, žalost, problemi. Jaz imam pri nej občutek, kada ona nima časa za te površinske pogovore, ampak vsak trenutek z vsakim človekom izkoristi do konca. Meni je šlo skozi misli zadnjič, ko sem brala o vzgojnem pristopu, reče Emilija, da oni pravijo, da ima vsak otrok 100 jezikov, s katerimi se izraža. In mi je šlo skozi misli, ne, da ima Simona tudi 100 jezikov. Ne, 100 jezikov, s katerimi išče stik z vsako osebo posebej. 100 jezikov, ki jih najde, iznajde, si jih izmisli za to, da pride do vsazga, ki smo okrog njeno.
ko gledam tudi njena srečanja z drugimi, bi rekla, da je, tudi, da je to njej moč, da je energijo, ne vem, morda potrebuje ta srečanje, da je pač, ne vem, ogen. Evo, najbolj zabavna mi je bila tista, Simona nima časa za small talk, ona gre kar direkt, rabča za druge stvari. Ampak s tem se strinjam, ne? Res je v tem času zelo malo časa, da bi se zdaj pogovarjalo o nekem vremenu pa to, ne? Poleg tega se pa spomnim, Matej, ko smo se večkrat daj hecala, kad te kdo vpraša, kako si, in to še zdaj večkrat srečam, ne? Ampak takrat smo se že enkrat pogovarjali, so pa rekla, ne bova kar dogovorila, kako sem, ampak rečeš človeku, na katerem področju, ne? In ko ga tako malo zdrnaš, in se zdrmaš, takrat pogleda, kaj si pa zdaj hotla, ne? In pa mu rečeš, ja, pa me pa ne vpraša, če te ne zanima, na katerem področju, ne? In to mi vedno ostaje, rano zanj se mi to zbornici zgodilo, ko so z ene sodelacem govorila in sem pa naprej ga izzivala in pa me tako pogleda, kaj s tabo, Simona, kaj zdaj želiš, ne? A ni škoda res v bistvu se s človekom srečati, pa nekaj več zvedeti o njem. No. V preteklosti se mi dogajalo, da sem bila mogoče taka, da sem hotela z vsem imeti nek stik. Naprimer, si predstavljate, naprimer, najbolj se spomnim na svoji poroki, ko smo bila z Matejem, ne? In tam je bilo pač veliko enih ljudi. In z vsakim imeti nek stik in na koncu z nomenim pravzaprav nič posebenega. Ne? In se spomnim, da sem se vse teh letih, ko sem se kalila na teh področjih srečanja, vendar odločila eno stvar. To, če sem na neki večeri ali na nekem, kaj svojem praznovanju ali samo nekem pogovoru, ne vem, s 15 ljudmi, ni pomembno, da jaz vse tih 15 vem, kdo so, kaj so in kaj se jim dogaja, ampak mi je veliko bolj dragoceno, da mogoče z enim preživim eno uro in od tega res nekaj nosim potem v svojem srcu. Rajš globina kot širina. Točno to. In to sem zdaj res prav tako osredotočena, da sem se znebila nekih teh, da moram z vsemi imeti nek stik. Ni mi treba, ne? Ampak po moje je to poklicna deformacija. Veš, ti moraš kot učiteljca vsazga otroka točem poznati, ne? Ne, ampak tudi v šoli je tako, ne? Se pravi, iz današnjega dneva mogoče odnašam dva otroka, za katerega bolj vem. Mogoče pa jutri kakšnega drugega, no? Se pravi, dajmo se srečati res, res pejmo v globino, no? In meni se več, kaj zgodi, meni se ne da pogovarjati o kakšnih takih stvarih. Kaj si zdaj le skuhala ali kaj tazgo. Včasih sem enostavno, da grem kar malo strana. Ne? Da se mi, na primer, moj smak včasih hica pa reče, no, kako si kaj kot ženska, ampak mene lih to zares zanima. Kako si ti kaj kot ženska, kaj se ti dogaja v tvojem ženskem svetu, kaj se ti dogaja v tvojem zakonu. Ne v tem, da bi drug mu to žarali, ampak dej podel, ki je več od tega, kar si samo na zunaj. Ne? Se pravi, to globino srca, to kar je od tvoje notranjosti, prosim del z mano. In to se mi že tokrat zgodil, da je kakšno rekel, oh, kva so se pa zdaj pogovarjali. Ti smo pa kar takoj, ne vem, prišla sem z porodniške, pa koga kar vprašam nekaj tazga, ki reče, hej, pa to se zdaj nisem nič koliko časa pogovarjal, ampak mene pa ravno to navdušuje. Maš pa eno zelo zanimivo značilnost teh srečanj, ki jo je tudi veliko ljudi omenil, temu se pa reče neposrednost. To je najbrž tvoja strategija, kako do tega, kar je Katja rekla, v kratkem času prideš do te točke, do katere s kakšnim drugim rap eno uro, pa zdaj poslušiva še to neposrednost. Simona, gotov ni človek, ki bi te gledala, pa ti kimala, ne? Pa se ti smejala, pa rekla, ojoj, to je pa res hudo. Pač ona ti vedno vrne z enim vprašanjem in to je zelo verjetno direktno vprašanje. In to tako tehtno vprašanje, tako nikoli, mislim, ja, seveda, sej se tudi kaj površinskega, ampak ponavadi gre, je tako globoko vprašanje, ki je včasih tudi neprijetno. Recimo skupini mam, ko smo se srečevale, pride do kakšne mogoče malo neprijetne situacije, ki je včasih težko biti direkten, iskren, z različnih vzrokov. Tako, če kdo takrat je bil direkten, iskren, ni v vinkaru, rekel bob, je bila to Simona. No? Sicer je včasih zna tudi šokirati ta njena direktnost, no? Ampak vedno je to bogatilno. Vedno se pa čuti, da tle ni nesramnosti, ni neke škodoželjnosti, ampak samo v njej se zdi, da pač je treba stvari povedati in iti naprej. No? Ne nekaj skrivati, prikrivati, čakati, ampak dejmo zdaj, kaj bomo čakali, ne? Dejmo reči in iti naprej. No? Začetek enega taga odnosa z njo je bilo pri meni, vedno sem, velikrat sem mogla jeti ven iz cone obdobja, mi je bilo velikrat neprijetno, izzivalno, ko so se pogovarjale, zakaj, pa zakaj bi on mogel tako si misliti, pa zakaj to, pa zakaj ono in tako mi je bilo večkrat neprijetno, ampak me je postavil
tja stran od sebe, da gledam stvar še iz druge perspektive. Bom rekla, da sem tega danes zelo hvaležna, ampak takrat, ja, mi je bilo neprijetno, no, ampak sem to rabila. No. Moj spomin tu seže tja do unga skupnega tajzijskega srečanja, ko smo bili še taki mladi pari, pa smo debatirali tako in drugače in se vmes tudi v tistem tedno, ali koliko smo bili v Parizu, tudi kdaj spričkali in smo pol prišli dejansko do teh debat o konfliktih. To bi lahko potlačili, pod preprogo pometli, pa nismo. No, se mi zdi, da je pravzaprav bil to en res tak vidik, ko mi je odprl oči, da konflikt v bistvu poglobi odnos do druge osebe. Ko pogledam nazaj, nisem bila vedno taka, no. Nisem si vedno tega upala. Konfliktov te je bilo strah, ne? Še ko so se midva spoznala, si se ful bala konfliktov. Ne vem, kaj je bilo tle tist stikalo, kot jih je pržgalo. Ne vem, konfliktov pa sploh izpostavce, pa biti neposredna, pa to nisem. Sem bila bolj taka, mogoče malo bolj v zadju. No. Tudi v tem srečevanju z mamami in mogoče ob tem, ko smo midva rasla kot par, kot zakonca potem, no, ko sem se počutila, da se odnos lahko oplemeniti samo s tem, ko si res iskren, ko greš v globino, ko si priznaš stvari, takrat je to lep bogatstvo, no. Ampak sem videla, da sem včasih resla malo preveč neposredna. Preveč sem hotla izsilt. Ampak sem se potem malo brusla, sem dala malo več časa ljudem, tudi sebe sem v bistvu začela spoznavati v druge luči, ampak nikakor pa nisem mogla ravno prek teh, ko so punce razlagale, da ne bi bili neposredni. Se mi zdi, da razni konflikti, ki so se potem tekom let dogajali ali pa razne tega, da je bilo tako na lep način povedan, mi pa ni šlo skozi, sem rekel, če bomo pa to na tak način delali, pa ne bomo nikamor prišli, a ne? In je res potem, ko smo odstirali stvari, ko smo nove stvari dognali, dojeli, ko smo si upali biti tok direktni, je bilo pa je tako lepo, da si se lahko in zjokal in si bil hvaležen in si videl, kam Bog posije svojo močjo. No. Takrat pa v bistvu ni bilo več problema, tudi drugim pa je to reč, sem videla, no. Tudi drugi so potem začeli na ta način delati ali pa smo se pogovarjali na ta način, ne. Ker mene zelo moti, naprej, kakšno upravljanje ali pa zelo me moti, da drge puščaš kakšno sled, namaz, da bi direkt povedal človeku, direkt. Ne moram reči, da je več direkt, moram reči tako, da si potem izbral besede, ne? Tudi zdaj v bistvu, vse izbereš besede ali pa prosiš, a se lahko probamo se o tem pogovarjamo. Ampak samo takrat, ko si lahko toliko iskren, takrat si rečeš, to je pa res moj prijatelj. No? Na misli mi prihaja podoba Adama pa Eve, ko sta bila naga, ne? In ko nista bila več neposredna, ko sta začela skrivati stvari, nista bila več naga. Ne? Zato, ker neposrednost je v bistvu golota, ker si pač tako si. Ne? Ravno zdaj, ko smo brali skupaj, ko smo poslušali radijski misijon, pa je bilo ravno to, kar ste izrekel golota. Ne? Ko se je Peter, ko ga je Jezus prešel, ne, ali me ljubiš, pa je skozi rekel ja in potem je zatajil, da je prišlo do tega, da ga je res Jezus slekel. Jezus ga je čist slekel takrat, ko je on v tisti svoji stiski, v tisti svoji laži, v tistem svojem grehu prepoznal, da enostavno ne more več naprej. In je postal čist nag in v tej goloti je obliku Jezusa gor. No? In tako, na ta način, ko si izrekel, to je dobra simbolika, se pravi, da si drug pred drugmu tako si in si priznaš vse svoje šibkosti in rane in ne vem, to, kar ti Bog daje in talente in šele potem v bistvu lahko drug domov rečeš, le, tole imam in tole prosim sprejem, če želiva graditi odnos. Dobar je tole narejen, zato ker zadnja je ravno o tem. Se pravi, kako sprejemati drug drugega in kako si nuditi medsebojno pomoč. To je tudi izpadl kot ena od sedmih tvojih supermoči. Pa poslušmo še zadnj. Se mi zdi, da Simona absolutno pričuje s svojim odprtim pogledom na vse ljudi. Ne. Mislim, da za njo enostavno so vsi bratje in sestre, ne glede na to, iz katerega naroda kdo prihaja, katere vere je, kakšno je njegovo mnenje o kakšni stvari, komu pripada, to je pač za njo vse enako. Ne. In se mi zdi, da je to njeno sprejemanje drugih res iskreno in pristno. Mene hiter zanese, da bi o komu kaj rekla, pa se mi zdi, da ona to tako, ne da mi slabega občutka, da v nekom nekaj govorim, ampak samo tako malo zamahne z roko v smislu, to mi je vse, ampak in pol kar nadaljuje v smislu, da se spet osredotoči na človeka kot takega. Z njo ne moram lih opravljati o drugih, no, in vidim, da se tega tudi malo nalezam, no, bolj zaznam to, kaj se jaz pogovarjam naprej, se pravi, to je malo nalezljivo, no. Da iz multikulturne družine ima mamo, ki
ki je pač krščena mama, oče musliman in je imela verjetno zaradi tega tudi kar pestro otroštvo. Njene korenine so v Bosni, kjer je ta odprtost, komunikativnost in tudi preplet zelo različnih kultur zelo prisoten in se mi zdi, da je bila to ena taka res dobra popotnica, če tudi je najbrž v preteklosti marsikaj bilo boleče, je pa znala te stvari predelati in pravzaprav izlušči tisto najboljše, ter o tem zdaj tudi pač govori oziroma živi to. No. Ko ste prišli v vašo sosedsko, da je šla do vseh sosedov, da prstop do neznanca, se spomnim kdaj, da smo se druge gledali, a bi temu kaj rekli ali ne, Simona, se mi zdi, da nima težav s tem, no, da ona pač, če je treba, ne vem, nekoga pozdraviti, če je treba mu nekaj povedati, ga usmeriti, ona gre in naredi to, no. Ja, tle je treba morbiti moment domačice, ne, kjer je ona to zelo močno živela, ne, živi od tega kuhanja do fizične pomoči, do, ne vem, razdajanja cun oziroma, ne, cune obleke za otroke in vse te stvari, ne. Sem bila pa večkrat deležna te njene pomoči in to takrat, ko sem mogoče niti sama nisem zavedala, da jo rabim oziroma nisem imela moči prositi za njo, nisem znala povedati, kaj rabim in je nekako znala na en tak ljubeč način prideti okrog mene in kar narediti eno akcijo z drugimi mamami in sem dobila kosilo takrat, ko sem ga rabila, brez da bi imela občutek, da je bilo to komu kaj težko ali pa da je bilo, v bistvu, da je mogel nekdo trpeti zaradi tega, ampak sem res čutila, da to z enim takim veseljem dela in tako seveda to je nekaj najbolj logičnega, kar si je zdaj želim narediti. Organizirati mašo takrat, ker jaz v bistvu meni to tudi na misel ne pride ali pa ne zmorem takrat in ona organizira mašo z ljudmi, ki so meni blizu. Jaz temu rečem solidarnost, ampak to je malo taka težka beseda, ne? Ampak prevod solidarnosti je povezanost med nami, ne? Se pravi, da lahko drug drugemu s svojimi talenti pomagamo, o čemer sva tudi že govorila. Da si pomagamo in da si prisluhnemo, no? Tukaj se mi zdi zelo pomemben, v bistvu, da Bog nam je dal vse ta naša čutila, zdaj pa kaj bomo z njim naredili, no? A ti opaziš tega človeka, a si pripravljen dati mogoče 5 minut za to, ko ti bo nekaj povedal? In najbolj, kar je meni pri teh zgodbah, ko so zdaj punce razlagale, je to, mi lahko toliko malo naredimo, ampak koliko se nam to vse vedno vrne. Ne vem, zdaj smo bili ravno pri maši, ena stvar je bila, pa so mi moje hčere pripravljali eno svečko, so rekli, ne mami, to svečko pa ti zdaj imej. In je prišla ena mama in je rekla, jaz se kaj kakšna svečka, sem rekla, da je tole moje ozem. Ma ni bilo 3 minute, je že soseda prižigala eno svojo svečko, zato da je meni dala njeno svečko. Ne? In na ta način se res počutim, kako smo si ljudje dani v to, da drugemu delamo dobro in kako se te stvari množijo. V to dobroto res sije ta Božja dobrota in kako potem ni problema pristopiti do ljudi. Potem tukaj sploh ne moreš videti nekega strahu, da rečeš na znancu, ej, a kaj rabeš, ali pa ne vem, ko ga opaziš, dobar dan, da mu rečeš, ali pa prstopiš, no. Ali pa naprimer, da vidiš, da je nekdo v stiski, da točno veš, da mogoče čez pore bom jaz v stiski, ne. In to ne gre samo za to, da profitiraš, da si rečeš, ok, jaz bom njemu za to, da bom jaz potem, ampak enostavno taki smo ljudje. Sta pa tvoja dva starša, ne, moj tast in tašča, zelo zgled tudi tega, ne, tast še zdaj prostovoljc na veliko, darovalc krvi, nek priznanja za najboljšega darovalca v Škofji Loki, to je v bistvu simbolično gledalo dobesedno, ne, da daš kri, je res, da daš sebe, ne. Mama pa tudi z svojo delavsko plačo in pa tudi kot samohranilka nekaj časa vse, ravno v času, ko si bila ti najdražja, ne, v času študija. No, si oče tudi podpiral te. V bistvu ta drža dati vse, ne? Ta drža in ta karakter, v bistvu tem, kar je tudi Andreja rekla, ne, jaz vem, da ima malo tega bosanskega karakterja oseb, ko v bistvu je pravi, da prihajam iz železom, ker so bolj zaprti ljudje, ampak ravno verjetno ta muslimanski milos, ali kakorkoli se temu reče, je v bistvu v meni dal to odprtost, to širino, to željo potem spoznavati nove ljudi ali pa biti neposredno, ali pa v bistvu kar nekoga nagovar. Tak je tudi moj oče, ne, se pravi, vse nekako množiti z ljudmi, no. In to res to, kar se je rekel za mojo mamo, ne, v bistvu kot ena tiha gospa v zadju, ki je pripravljena na res čisto vse. Karkoli oprosimo, ona bo naredila brez tega, da bi kadarkoli hrepanila po pohvali, zahvali, potem, da jo povzdigujemo v neke, a ne.
kaj ne rečem, oboje to skupaj naredi, sem zdaj eno tako lepo stvar lahko. No. Mogoče bojo pa tudi najni otroci sledili tvojemu zgledu. Bi bilo zelo lepo. Hvala ti za to oddajo. Imaš še kakšno zaključno misel? Ne, zelo sem hvaležna. Da je konc. Ne, zelo sem hvaležna, da so za tale mnenja vsakmu prvošen, ki zdaj posluša, da bi imel možnost, da bi taka mnenja dobil. Enih pet prijateljev tako lepo v njem govorili, da tako se res se potem počutiš, wow, kaj je Bog naredil. No? Hvala Simona, da sva preizkusila še ene zanimive vloge in nama je šlo. In Bog je videl, da je dobro. Hvala vsem in srečno.